Živijo, jaz sem Peter, dobrodošli na kanalu Vrnravo in gremo na novo potepanje. Brez zajtrka pa ne gre, pa dober tek. Preden se pa orang zadiham, vam pa lahko še plan za danes povem. Štartal sem iz planine Blato, tako da sem v Bohinju, ja, samo po dolgem času. Grem eno malo daljšo turo in sicer najprej planina pri jezeru, potem planina Dedno polje, Očarija, čez Štapce, dol na Dvojno jezero, se potem vzpnem na Lepo Špiče, pa potem po grebenu Velikega Špiča do Prehodavcev, na Hribarce, grem proti Doliču, se tam odcepam na nemarkirano potko, oziroma ja, ali pa brez potje proti grebenu Mišel vrha, pa potem od te Mišelske doline dol, najprej proti Prevaljskemu stogu, pa potem Jezerski stog, planina Krstenica, pa nazaj sem dol do izhodišča. Tako da, to je plan. Jaz upam, da ga me izpeljal, ker je res fantastična tura. Razgledi bojo nori, en najlepših pogledov v Sloveniji sploh je na tej turi, tako da, po mojem mnenju, tako da, vabljeni zraven, gremo kar po levi. Tale pot tukaj z planine Blato proti planine pri jezeru, pa pol naprej sve tudi proti Dvojnemu jezeru je, jaz rečem temu, avtocesta. Ampak takole vseeno, če zjutraj štartate, sploh med tednom seveda, je zelo samotno. Verjamem, da tam pri Dvojnem jezeru, pa pol tudi na Prehodavcih, bom srečal kar nekaj ljudi. Ostale dele poti pa verjamem, da bom več ali manj sam. Tako da lahko tudi na turah ali pa v območju, kjer so avtoceste, se pravi dolina Triglavskih jezer, pa tudi tale iz Blata pot, si lahko naredite oziroma lahko zberete potke tle, kjer ne bo veliko ljudi, ali pa jih sploh ne bo. Da tisti, ki se pritožujete, da je v hribih preveč ljudi, jaz pravim, ne hoditi po avtocestah, pa jih ne bo preveč, ne. Ogrel sem se, zdaj pa najbolj, da se srečemo, ne. Pa sem pripravljen za naprej. Še eno od razpoti, levo gre proti Vogarju, mi pa seveda kar proti jezeru, planini pri jezeru. Tukaj po telih planinah nad Bohinjem se da tudi krasne družinske ture delati. Jaz sem bil že včeraj v Bohinju in smo šli eno popoldansko, popoldne se je vreme naredil, kaj od 2-3 naprej, in smo šli tukaj gor iz Blata na planino pri jezeru, pa pol proti planini Las, pa pol greš lahko še naprej na Krstenico, ali pa greš tukaj naprej na Dedno polje, pa gor je planina Viševnik, pa res da ful enih
krožnih tur narediti, ali pa tudi ne krožnih, če jih nočeš, no. Ampak take primerne ture za družine, različno dolge se da seveda kombinirati, ali pa tudi, če ne družine, če niste glih ne vem kakšen pohodnik, pač greste tlele malo se sprehoditi in uživate v tej prečudoviti naravi. Prvo izmed jezer, ki jih bomo danes videli. Videli bomo pa ene 5, 6, mogoče tudi 7. Kljub temu, da smo začetka avgusta, sem zelo vesel tega sončka. Na izhodišču je bilo 7 stopinj Celzija, tako da pa še pihale malo. Dobrodošli na planini Dedno polje. Tudi ta planina Dedno polje je super razpotje. In sicer greš lahko proti planini Las, seveda nazaj proti jezeru planini, potem pa se gre lahko še v dolino Zakopico, katera je bila tudi v bistvu moja prva oziroma itak najbolj logična izbira, če greš ta krog Gremest, da se vračaš po dolini Zakopico. No, ampak ko smo včeraj, tako kot sem rekel, se z Janezom pa z Martinom okoli malo sprehajali, sta mi pol one dva naumila, predvsem Janez, tlele vsak kamen pozna, in pol mi je svetoval to, kar mi je. In seveda sem zelo vesel, da grem eno malo drugačno pot. Moram se pa tudi Martini zahvaliti, da mi je tele palce posodila. Sem palce s sabo vzel, pa so nefunkcionalne. Zdaj na tako turo pa kar prav pride. Kako je pa tle lepo. Pa zdaj je čist mir. Tole pot proti Triglavskim jezerom verjetno marsikdo pozna, oziroma kar večina, ampak kakšen pa vse ne. Tako da Dvojno jezero je najbolj obiskano od Triglavskih jezer in tale pot, ki je jaz hodim zdaj proti Triglavskim jezerom, je v bistvu najbolj smiselna, ali pa najbolj taka pot, ki bi priporočal. In luštna pot je. Samo ene 2, 3 se malo bolj strmo vzpne, sicer pa tako zelo zložno, lepe potke, široke, res čudovita narava je tlele. Sicer ponovadi kar nekaj ljudi, ampak tako, kot sem rekel, če ste zgodni, ne boste veliko ljudi srečali, ker turisti, pa rečemo temu nedeljski pohodniki, grejo malo bolj, ne bojo glih ob 7 štartali, ali pa pred 7, ampak bojo tudi kasneje. Bi pa pohvalil tudi tole za na planino Blato, ta avtobusni prevoz. Jaz sem se gor peljal ene 26 in sem ga čist spodaj sem ga srečal, avtobus, tako da in ta mislim, da ni brezplačni, da je ne 2-3 evre je treba plačati, no. Ampak da ta prevoz, da je to kar špila, in tudi avtobuse, ki je bil kar v redu velikostno, tako da za sprobati, jaz ga še nisem, ampak tisti, ki se pa tega poslužuje, pa sigurno zelo dobrodošlo.
Pa tudi kakšen evro se da prehraniti, ne, s tem, ker parkirnina tlele gor na planini Blato je letos je 20 evrov, se bila tudi že lansko leto. Tole pa planina Očorija in tudi prvi pogled proti primorskemu koncu Julijskih Alp je bil tole. Tukaj je tudi super razpotje, lahko gremo za planino Viševnik oziroma iz planine Viševnik pridemo. Lahko gremo tlele proti dolini Triglavskih jezer čez preko Prodov. Dobro na tabli piše. Jaz grem pa tlele čez Štapce, pa bomo tudi še precej kmalu še na eno razpotje prišel. Prej omenjeno razpotje na Štapcih. Tukaj desno gor se zavije proti Mali Tičarci. Zelo lep razglednik nad Dvojnim jezerom. Pa lahko tudi podaljšate naprej proti Zelnarcem in tudi proti Prehodavcem in Triglav in tako. To je pa zdaj tisti najzahtevnejši del poti, če greste do Triglavskih jezer oziroma do Dvojnega jezera. Tale konec Jeklenice, pa je pa to. Tole je tudi pogled proti mojemu najvišji točki danes, no. Lepo Špiče oziroma Veliko Špiče. Lepo Špiče je cel greben, Veliko Špiče je pa najvišji vrh grebena. Sem pa zdaj tudi, me je eden od gledalcev stal, grejo hčerko pogledati, kaj dela tlele na Triglavskih jezerih. Tako da lušten, smo malo itak poklepetali. In tako, kot pravim, vedno mi je prav veselje, mi je tukaj tako, ko so vsi ljudje veseli, nasmejani. Pa smo ob Dvojnem jezeru. Glede na padavine v juliju je kar samoumevno, da je zdaj samo eno jezero. Tukaj pa tudi, kot sem rekel, avtocesta in je kar precej ljudi. Kakšna lepa voda je. Izgleda, da so pa spucali tele ribe ven iz jezera, ker ni več teh boj pa čoln je bil tlele. So kar par let so čistili, ker je nekdo naselil ribe not in pa tudi voda ni bila lepa, zdaj lepa, res pravna, ta prava, ki pričakuješ takole gor v taki naravi, ne. Zdaj sem se po mojem za ene 20 minut preselil na tole pot, ki pelje od Koče pri Triglavskih do Koče na Prehodavcih. Ampak kmalu bom jaz levo zavil pa krenil oziroma začel vzpon proti Špiču. No,
Telih 15 minut do Koče pri Triglavskih je malo pretiranih, oziroma pretiranih prehitrih. V glavnem jaz tukaj levo zavijem, pot za prehodavce gre pa naravnost. Se bom pa seveda pol spustil nazaj na prehodavce in bom pol tej poti sledil gor v bistvu proti Doliču. Cestni se počasi srečajo, vedno več je skal pa ruševja. Zadaj je greben južnih Bohinjskih gora, tole sta pa naravnost mala pa velika Tičarca. Čas je za novo panoramo. Kar fino se vzpenja. Ampak čista tišina. Jaz sem v gorniških nastavitvah, ker sem prišel do skal. Tole sem se hotel pohvaliti, koliko sem lepo v čelado popravil. No, ni glih lepo, dela pa. Zdaj gor je tlele kar kul, dol je pa kar strmo, zna biti malo tole šudrast pa spolsko. Prve jeklenice. Tole pa pogled na skoraj celo dolino Sedmerih jezer. Z tega prvega, malo zahtevnejšega dela sem prišel pa spet na take lepe travnike. Počasi se bližam vrhu in počasi se bo tudi ledvička pokazala. Takole pa pot naprej gor. Pogled proti Triglavu, zdaj pa tukaj sem na razpotju tik pod vrhom, ki gre desno za prehodavce. Sem pa tlele še na 5 minut do vrha. Pogled v Trento. Dobrodošli na Velikem Špiču. Prvič s kanalom v naravo. Sicer sem že bil tlele, ampak nisem pa snemal. Tole dole Trenta, tole dole se Bovcvit, Kanensko pogorje. Tole je Bavški Grintovc. Zadnje je greben, Loški greben. Mislim, da tole je Jalovc, Mangart, tudi se za njem se ga tudi malo vidi, Mangart. Potem imamo tole greben Mojstrovk, pod njem je Vršič, potem imamo Prisojnik, Razor, Škrletica, žal v oblakih. Tukaj dol je Zadniški Vzebnik, za njem je Pihovc, tudi na Triglavu se začenjajo meglice. Desno od Triglava je Kanjevc, tole so Hribarce, kamor čez, mislim čez. Zdaj tale oblačnost je bila napovedana za tam, da se bo okoli enih, pa tam okoli 3-4, da bi pa držala, da pa videli, ko bo. V glavnem Vogu, za njem Rodica,
naprej greben Tolminsko-Bohinjskih gora, tole je tukaj nekaj Podrta gora, tale pa Tolminski kuk, ki je najvišji tle, olega Krn, kva lepa je. Krn pa čeprav je samo 2244 visok, je pa prav impresiven. Kva se tudi morje lepo vidi. Pešo, kaj hudo je. Bom še malo približal. No, to smo pa zdaj cel krog. Še malo približam pogled na morje. Še selfie z vrha, sem malo manj kot 2400 metrov visok. Všeč mi je, ker se ne oblači prav zelo hitro, ampak počasi pa vseeno. Tako da bom počasi naprej krenil, ne bom pa hitel. Gremo proti prehodavcem. Tukaj je sicer pogled fantastičen, ampak gremo zdaj na tisti razgled, ki sem rekel, da je pa eden najlepših sploh, kar sem jih videl. Bo pa tole spet prečenje enega fantastičnega grebena, ne. V Trento takle pogled. Na gorenjski strani je pa takole. No, tlele spod se vidi pa meni eno najlepših mulatjer, ker je na prehodavce. Prej sem pozabil reči tole luknjo še. Tukajle se vidi pa ostanke vojašnice. Sem lansko tudi šel, ko sem šel iz Trente,
na zadnjiški vzebnik. To je tale tlele. Sem šel tudi min te vojašnice. Neverjetno lepo je. Bom pa ta video in še marsikakšen drug, tudi ostale, ko omenjam med tem videom, bom dal v opis videa, tako da jih lahko po koncu tega videa še naprej kliknete na kakšnega drugega. To je ta pogled, o katerem sem vam govoril. No, saj se težko odločim, kje je najlepši pogled, ampak ta je tudi kar dobro, ne? Tole vse skupaj še veliko lepše, kakor imam v spominu. Evo jih kozorogci, oziroma bolj so kozoroginje. Imajo tudi vrtec tlele. Niso čisto domači na montažu, ampak prav hudo jih pa ne motam. Če ste se bali, da gremo samo še navzdol, vas lahko potolažim, da je strah odveč in da nas čaka še kar nekaj vzponov. Pogled nazaj, pa dol. No, tole sploh nisem vedel, da obstaja tak razgledišče, da se vidi 6 od 7 jezer. Se pravi, zadnjo je pod Vršacem, Rjavo jezero, tole dol je zeleno, zadnje pod Vršaki, tam je še sneg. Potem imamo Ledvičko, pa čisto na koncu Dvojno jezero. Se pravi, se samo Črnega jezera ne vidi. Ja, koča na prehodavcih. Prav neverjetno, ko so tele skale od spod sprane. Piše, ko sem pod noge gledal, pa meni 5 metrov pred mano, pa kozoroginja zapiska, zdajle se je tle zadnji skrila. Sem kar skočil malo. Kako lepo pozira. Pogled proti Bovcu, na tele veličastne stene. Mislim, da je to malo špiče. Sicer sem v parih videih že povedal, pa bom še enkrat. Se pravi, zadnje od jezer, jezero pod Vršakom, teče proti Soči. Se pravi, se izliva, oziroma voda njegova teče v Sočo. Rjavo jezero je najvišje Triglavsko jezero in edino višje kot 2000 metrov nadmorske višine. In te vsa jezera pa potem tečejo dol, pač počasi tečejo dol proti Ledvički, pa potem proti Dvojnemu jezeru, pa proti Rjavemu jezeru, pa na slab Savica. In seveda ono, kar gre v tisto jezero pod Vršakom, konča v Jadranskem morju, vse, kar gre pa tle dol po Črnem. Kar daleč narazen, ne? Planik je pa res ogromno. Tukaj se pa pot nič ne vidi. Treba samo črticam pa markacijam slediti. Glede na to, da je zaenkrat še kar super vreme, bom še kele do koče na prehodavcih skočil, pa pol naprej. Tako da vam še to pokažem, tudi v tem videu. Še eno razpotje, tale gre v Trento, to je tista krasna mulatjera, tukaj je pa že koča zadnji. Tole je pozimi bivak, polet pa skupinska ležišča, oziroma skupna, pa gremo not pogledat. Evo, kako ima lepo postlan. Je pa se pravi 2, 4, 6 krat 4.
Zdaj si pa zračunite sami. Evo je koča, tukaj se gre za Kanjevčeve police, jezero pod Vršakom in vse, kar že poznamo. Pa pogled nazaj. Tale čudovit razgled bi bilo tudi škoda zamuditi izza hiše koče. Tukaj so Kriški podi gor, tole Zadniški vzebnik, pa proti Trenti. No, v temole poslopju so pa tele moje hlače, ki jih imam zdaj gor prezimle. Kljub temu, da meni kar slasten, sem danes jaz malo bolj leteč, tako da sem sam na datlih. Pa če pa radi datle 20% cenej ali pa karkoli drugega od odlično na odlično.si strani v naravo koda za popust dobite 20%. Častim. Sej zahvalili se mi boste pa drugič. Kako se lepo vidi, nekje je sicer gladina. Zna pa tole jezero, če je res suša, da dolgo ni vode, tudi presahniti. Pa začenjamo spet s hojo v Hribar. Nas čaka tale seksi vzpon na Hribarce. Jezero pod Vršaki, Vršacino, pa zeleno jezero. Počasi se vzpenjamo. Je pa kar vroče tlele. Prvič danes zares švicam. Tole razpotje in ena pot pele kele proti dolini za Kopico, pa planini Dednopolje pol. Jaz pa še kele gor. Zdaj pa se že malo obluči, ja. Tole je še en zadnjih pogledov v dolino Triglavskih jezer. Tele prve so Zelnarce, pa je pa dolina za Kopico. Tole so pa Hribarce. Tale počakal pa za naslednjič. Tukaj drugače ni prvo daleč gor do Kanjevca, ampak nazadnje, ko sem tle hodil, sem šel gor. To je bilo piško, mislim, da že let pa pol nazaj. V glavnem ali pa 2, no. Ampak danes bom imel dosti. To, kar imam v planu. Tole sta oba vrhova Kanjevca. Tale, ne vem kaj že, skozi pozabljam. Tole so pa Vršaki. Ste že opazili, da imam novo kapico? Pa čigava je? Snowmonkey, ne? Sem jo dobil malo zatestirati. Pa je cool. Sploh tisti, ki ima te radi bolj globoke kape, da ni, ne, kapa takole, ampak da res sede na glavo. Je tale super, pa ful je zračna, da mi je všeč. Juhuhu, na vrh Hribarc smo. Pogled na Triglav, Planika. Tudi. Tole je Kanjevc. Pa pogled nazaj na Vršake, pa Veliko Špiče. Vrh Hribarc je 2360 metrov. Zdaj se moram pa proti Doliču dol spustiti, pa spet gor. Pa grem pa spet dol, pa mislim, da še zadnjič gor. Po melišču dol smo kot bi trenil, zdaj pa kaj gre za Dolič. Jaz se pa na tole usmeram, pa tukaj za ovinkam, začnem pa spet vzpon gor proti grebenu.
Tole je Prodoličev, tamle je Planika, to je pa zdaj proti Bohinju spet. Tukaj dol je Mišelski konc. Tole, ta prvi je Prevaljski, pol pa Jezerski Sokin, ki je med njiju imam Planit, pa pol desno dol na Krstenico. Zdaj grem v ono smer, ne? In kakor se spomnim, je pot zarisana gor po grebenu. To imam v spominu. Ampak jaz nazadnje, oziroma edinič, ko sem šel tlele malo nižji in tamle sam prečeš pa v bistvu skozi dol. In grem proti Mišel vrhu in tam, kjer je najnižji, pod Mišel vrhom, no, je pol dol po travniku, dol je žleb. Moram pa reči, da je tlele kar precej bolj uhojen, kot pa tisti let pa pol dve nazaj, ko sem šel. Se mi zdi, da ni bilo nič. Pa tudi možici so kar redno postavljeni. Tole pa zdaj ta del, ki je malo za poplezati. Nazadnje, ko sem šel tle, oziroma ko sem šel tle, sem imel ta velik ruzak, pa sigurno je bil 25 kg in bil tle malo tako izziv. Zdaj pa mislim, da bo kar šlo. Tudi tle je čist mir. Upam, da so videla tamle kočo na Doliču. No, zdaj se pa tudi Triglav spucal. Tale pot dol je pa, smo pa nedolgo nazaj smo šli turo, kijem tudi dol dal. Smo šli okoli Triglava. Smo pol tukaj nekje po teh travnikih smo dol prišli, pa na pot proti Belem polju. Tole pa že Tost. Danes jih bom pa res ne gledal. Tole je Mišel vrh, jaz se pa tukaj dol spuščam. Pa prinkele na pot, se malo povzpnem na sedlo, pa po tej strani okoli Prevaljskega Stoga, pa tam čez sedlo. Pa ne, mogoče bom šel pa še čez Jezerski Stok, pa na ono stran dol na Krstenico, ali pa sem še odločen. To pa kar bila ena druga podvrsta, take ful bolj izrazit cvet imajo bolj. Zdaj pa po telih strmih travnikih dol, pa ne prehiter. Zdaj bom šel pa pod 2000 metrov po dolgem času. Pogled nazaj gor. Tole je pa smer, v katero grem. Je pa res kar nekaj možicev tlele. Tale gor je Debeli vrh. Tukaj je pa spet en tak čist samotna dolina. Jaz sem šel zdaj malo po svoje, pa se bojim, da bom prišel v labirint borovcev. Malo se izgubljam po brezpotju, ampak v ono smeri treba. GPX, ki je na voljo na platformi Buy Me Coffee, bo dol po teh poteh, ki so označene. Eno, tlele se tudi izgubljam. Tisto lepotko, ki se tamle vidi, to lovim. No, tole je pa malo pa Velo polje, pa Vodnikov dom se vidi tamle. To je pa Werner. Desno je pa Tost. Zakaj bi šel malo višji, tamle pa lepo po travniku, če se lahko jaz tlele po borovcih plazam. Tole je sedlo pod Prevaljskim Stogom, oziroma mislim, da je tudi Prevalj. Tukaj dol sem prišel na markirano pot. Tole je Mišelski konc, spodaj je tudi eno presihajoče jezero. Jaz sem pa na potki
za okoli Stoga. Tole pogled nazaj, pa se ob tej ogromni steni dol spustiš, v bistvu pod steno prečeš vse skupno. Ena gamsa stezica gre kale gor in me je malo zavedla. Treba pa tukaj po tej potki. Tlele je bilo tudi malo adrenalinsko, ampak so dobri oprimki v borovcih. Glavno, zdaj pa sam spet pod skalom tlele prečem in zelo kmalu bom na sedlu. Juhuhu, na markirani poti sem. Zdaj grem sam še po markirani do avta. Tili lovci tle v Bohinju so bili pa kar divji včasih. Mislim, da je to od klancev za danes. Evo ga, pogled še enkrat proti Velmu polju. Planika se glih še malo vidi. To je pa to. Tole pa pred mano. Zdaj, glede na to, da se kar malo temni, bom malce imel med hojo. Ampak danes, ne vem, ali sem že omenil, da banan nisem imel, oziroma sem jih pozabil doma včeraj in danes za malce sem datle. A to sem že omenil, ne? No, še enkrat. Kakšen super timing. Glih v gozd sem prišel, pa začel malo dežek padati. Kakšno pustošenje, ne? Zdajle pa prav ko mi čakam v avtu lubenico. Zdaj treba dati pa še oči na peclje, če kakšnega jurčka vidim. Malo priboljška, da bom lažje na lubenico počakal. Za zaključek pa še tole. Nič ni vroče. Tako sem se dale dobro lubenice najedel. Shidriral na polno, sit sem, tako da mogoče bo do doma zadosti. Še ena vrhunska tura. Prav pogrešal sem tele malo daljše ture. Itak ni bilo vremena v zadnjem rečemo enem mesecu, pa je tole bilo sedlalo ful. Tudi tale, se pravi Veliko Špič je
pa lepo špiče. Sem kar 2 leti sem imel v planu, da bom naredil. Čeprav sem imel v planu letos, da bom šel iz Trente gor, ampak je pač tako nanesel, da sem danes tole zrihtal, no. Tura tehnično itak zelo zahtevna, ampak od markirane poti je najtežji, po mojem, tista prva jeklenica, pa ni čisto nič posebenega. Pol pa kar se tiče pa nemarkirane, pa del, ki se spleza tam proti Mišel vrhu, no. Pa tale lovska je bila tudi malo triki, no. Tudi orientacijsko, ampak tudi na enem mestu je bila malo ozka, no. Vse ostalo pa vrhunsko. Kaj bi še povedal o sami turi? Je precej dolga. Vsi podatki so v opisu. Ja, to mi je bilo tudi best. V bistvu na celem lepem špiču nisem nikogar srečal, pol tudi od Hribarc, ko sem šel na nemarkirano pot, pa do blata, nobenega nisem srečal. Tako da se tudi v vrhuncu sezone samo malo ideje, oziroma malo moraš imeti ideje, malo se moraš poigrati, malo tudi vedeti, kam iti, no. Pa se da ljudem izogniti brez problemov, če čte. Meni tudi ljudi, mislim, me sploh ni problem, če jih srečujem. Mogoče pa res ni najbolj prijetno, če imaš pa procesijo, cel dan. Tako da da se te stvari zrihtati. Res vrhunska krožna tura. Prav vesel sem, da sem jo tako zapeljal in da vse skupaj tako ratalo. Kmalu še kaj takega ušpičimo, ne. Nič, lepo, ko ste ostali z mano do konca. Ja, še to, kakšno majčko. Zdaj so spet na zalogi, ene par velikosti zmanjkalo, ampak jih imam spet na zalogi, tako da hvala vsem, ki boste kaj nabavili. Hvala tudi za donacije za dron. Zdajle kmalu ga bo DJI ven dal v trgovine in bomo videli, koliko stane, ampak mislim, da še kakšnih 100, mogoče 200 evrov zberemo, pa bo akcija. Lepo se imejte, radi se imejte, pojdite v naravo, koga objemite, pa se kmalu vidimo.